Projekt Panama Papers je dokazal, da je glavna moč sodobnih medijev v sodelovanju med novinarji, ne samo različnih medijskih hiš, tudi znotraj ene medijske hiše, da morda smo že zelo daleč od obdobja novinarjev, volkov samotarjev, in da moramo veliko več deliti znanje, informacije, sposobnosti drug drugim. Za družbo je projekt Panama Papers, govorimo o svetovnem in pravzaprav tudi v nacionalnem merilu, pomenil pravzaprav samo potrditev tega, kar smo že vsi vedeli, da denar odteka, da davki odtekajo v davčne oaze. Žal zaenkrat lahko samo to trdimo za projekt Panama Papers, saj ne vlade, ne mednarodne organizacije doslej niso še pokazale kakšnega resnega interesa po tem, da bi področje zamejile. Meni je osebno čisto vseeno, kdo se gre preiskovalno novinarstvo, če je to novinarstvo podprto z dokazi, s trdim delom in preverljivo, v skladu z etičnimi standardi. Vse medijske hiše, tudi neodvisni portali se želijo iti preiskovalno novinarstvo, kar pa še ne pomeni, da se ga tudi zares gredo. Mislim, da je tega pri nas zelo malo, da pa je projekt Panama Papers tako na svetovni kot na nacionalni ravni dokazal, da je tovrstno novinarstvo treba podpreti, da je treba dati novinarjem, ki imajo voljo, željo, znanje in sposobnosti, da kopljejo čas za to, da kopljejo potrebna sredstva za to, da kopljejo in predvsem mir za to, da to počno.